Zanima nas, kaj si lahko obiskovalci ogledajo na tej razstavi in ali mislite, da bo ta razstava pripomogla k na nek način osveščanju ljudi v prihodnosti? Poglejte, vsak narod si mora graditi ene spominske temelje, ne? In prav gotovo je slovenska rast v 20. stoletju zaznamovana s takimi uspehi, da lahko na tem kapitalu kritično preverimo tudi temne strani zgodovine. Če upoštevamo, da sta tukaj avstrijska zgodba o nacionalsocializmu, ki je njihov lastni greh, ne? In pa potem trpljenje Slovencev pod nacionalsocializmom, zraven je pa kljub vsem dodan tudi kritičen razmislek o usodi žrtev nacionalsocializma v komunizmu. Ne, to je tisti premik po moje v kritično presojo, ki ga bo rabil vsak človek. To je grozna slika, ne, s tem se točno deli. In zdaj kako in na kakšen način se bodo te stvari v javnosti in pa recimo v šolski rabi ali pa kako bodo znanstvene raziskave potekale, je seveda stvar enih odločitev, ki niso samo v recimo muzejskih rokah, ampak prav gotovo verjamem, da smo s to razstavo postavili en standard, da se prvič žrtve spoštuje vse, da se jih spoštuje ne glede na to, kako različne so, da se presega ene delitve, ki so med žrtvami bili prej režimsko ustvarjene. Potem je zelo pomembno, da se jim pusti govor. Najprej pol noči svetovi gorijo. Vrata zaprta so. Straže pred prave. In ko se žrtev ali pa pripovedovalci in tisti poslušalc, bralec, gledalec, ko se srečata, je to temelj za eno stvar, ki se je reče, da so ljudi lahko malo bolj prijazni drug z drugim. In se pravi, da nastopi nekaj sočutja, nekaj solidarnosti in tudi Nemci so se 30 let nazaj spraševali, če so lahko malo bolj prijazni. Ne? In to je vprašanje, ki nas približno 20 let po razpadu totalitarizma tudi Slovence čaka, ne? Da bi bil čas, da bi bili malo bolj prijazni drug z drugim.